Če naši štedilniki in pečice ne bi vsebovali termostata oziroma temperaturne sonde, bi naše gospodinjstvo bilo bogatejše za osebni krematorij, na primer. Ali pa pečica sploh ne bi delovala oziroma bi ostala hladna na vseh programih pečenja. Termostat oziroma temperaturna sonda je komponenta, ki je ni tako zahtevno menjati. Seveda zahteva nekaj spretnosti, ampak vse se da, če se hoče. Gremo v akcijo. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Pri vgradnih pečicah jih je pač prej treba ven vzeti. Bog pomagi. Odviti bo treba vse te vijake, ki držijo ohišje. Ponavadi so ti vijaki črni. Seveda, zdaj ta dva vijaka jaz ne bi rabo odviti, pa bi lahko to na hiter naredil, ampak ker so ti materiali ostri in bi nas tule kaj rezali, se mimogrede človek lahko poškoduje. Tako. O glavnem, ja, tale temperaturna sonda je tukaj. To je novejši tip, kjer ni tukaj take zelene ali pa rdeče navite žice, ki bi šla direkt do analognega termostata na bimetal. V tem primeru se odklopi kar tukaj. Tako. Odvijemo, ne rabimo zdaj čisto odviti, toliko sam, takole, vsaj en vijak odvijemo, drugega samo narahlo, da lahko mi to potegnemo ven. In to je tisto, kar meri temperaturo v notranjosti pečice. Ko smo nabavili novo sondo, se jo zdaj v obratnem vrstnem redu zmontira noter, je pa tako, da z občutkom vseeno pritiskamo v to odprtino, zaradi tega, ker je tam noter pri grevcu, na vidni strani se to da videti, mora iti čez tisto uho. Takole, evo ga, odlično. Tako. Vijaki se privijajo, to je v redu. Tako, se vklopi nazaj in ohišje se vrne v pravilno prvotno pozicijo. Voilà! No, zdaj pri prostostoječih štedilnikih, teh analognih, mehanskih, je zadeva nekoliko drugačna, zelo podobna. Tukaj je treba odstaviti dol, torej gumb za nastavitev temperature. Odvijemo termostat, zdaj vrstni red si lahko po želji, vsak serviser ima svoje korake. Zapolnimo si, ko to vzamemo dol ali pa poslikamo, ne, pametni si hočemo zapolniti. Butasti si hočemo zapolniti, pametni si slikamo. To je to, bravo, Siniša. Če je bil zdaj ta ravni del pri nastavitvi temperature gor na vrh, da potem, ko bomo mi vračali drugo sondo, drug termostat noter, da bo to isto ostalo naravnost. Vredi. Zdaj gremo odmontirati še na vsaki strani tele vijake, ki držijo gor kuhališče.
Tule. Na tej strani isto, ne. Tako. Tole seveda. Takle. Toliko smo mi to dobili dol. To zdaj ne rabimo čist dol jemati, ampak si samo takle nastavimo, zato da imamo v bistvu mi, da lahko z roko pridemo zraven, pa vzamemo tega ven, pa tak naprej. Zadnja stran. Ja, v redu. No, sonda je isto pozicionirana kot pri tisti novejši vgradnji, ampak je fiksirana za to žičko do sprednjega dela. Spet jo takole sam odrahljamo. Tole vzamemo ven. Tole češek naredila. Žico vse zamontirala. Tako. In zdaj lepo pogledamo, kje vse to gre. In prvo potegnemo ven to, v bistvu, to kovinsko špago, ampak jo ne moramo kar potegnati, zato ker verjamete, da je prepletena, zato da lepš to ostane noter. Tukaj je malo treba biti pazljiv. In zdaj jo imamo zunaj, ne. To je ta razlika. Pač pri novejših je to tehnološki napredek omogočil, da se to odklopi, da ima serviser manj dela, ker ga imajo na splošno več, kot so ga v starih cajtih imeli. In to se zdaj odklopi. To pride dovod gor, si spet poslikamo. Aha, ravni del je tukaj. Odklopimo. In to se zdaj gre kupiti v trgovino z rezervnimi deli. Ko montiramo novo temperaturno tipalo, sondo, termostat, kakor hočete, nazaj v pečico oziroma v štedilnik, gremo zdaj po takem redu, kot smo začeli. Torej, najlažje nam bo, da bomo prvo zmontirali, sfiksirali nastavitev temperature na kontrolni plošči in potem čim bolj narahlo potem to žico speljali do prave pozicije. Ta žica se lahko prelomi, poči, skratka, ne biti kaj preveč z njo prehudo. Dobro. Tako.
In tako se tudi menja temperaturno tipalo na analognih pečicah. Da smo morali pa roke oprati, svinjsko. No takole, dragi moji, ja res je, temperaturna tipala, temperaturne sonde se od pečice do pečice, od znamke do znamke razlikujejo, a način menjave in pri teh starejših analognih in pri teh novejših elektronskih je zelo podoben. Je pa res, da samo pečica z pravilno delujočo temperaturno sondo oziroma temperaturnim tipalom bo delovala in pekla tako, kot mora, da bodo naši trebuščki zadovoljni in veseli. Si pa velja zapomniti, da ko bo naslednjič spet doma kak krematorij ali pa ko bo vse mrzlo, da temperaturno tipalo se itak da zamenjati. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šestno poraben, ker saj veste, itak, da se da.